Can't believe this shit, man. Way. Should there be pornography in prison? Police! Yes, I do. Do you think there should be pornography in prison? Yes, I do. I believe the pornography. Ko ste se mi izkazali? Ja. Ja sam u redu, če sem jaz, ne vem, v službi pijan, gledajte, zdaj vas bom snimal. Ker tole mi je pomečkam čudno vse skupaj. Koga me počudi? Domen Medved tukaj, gospod se mi je izkazal za policista v civilu, obnaša se pa zelo vinjeno. Je tole meni zelo žal, ampak mislim, da nimate brne podlage, da ste bi sploh ustavili tukaj, sploh pa ne v takem stanju, ko ste. Kakšen stan? A ste kaj pil, gospod, danes? Ne. Ne. A ste včeraj, pred pol ure? Pa mislim, da tudi vaš kolega ni glih ravno trezen, no. Pa sedi za volanom. Prav še pomislil.
Ok. Notor sedi še kolega, neki mi preverja dokumente. Pak te to ni ravno trezno stopil iz vozila ven. Me zanima, če bo še enkrat pred kamero. Mislim, da pa v končni fazi še z nekom govori, pobira podatke. Mislim, da sta pa gospoda tako v stanju, kamor ne pelje. Ja, kakšno stanje? Ja, gospod, glede na to, da jaz od kolega hodim, pri katerem sem spil 2 kozarca vina, Ja, pa sem trezen, ja... Aha, pa tem priznate, da ste nekaj spil. Ker vi ste rekel, da mene ne zanima, koliko sem spil. Ja, pa mnogo je. Kolegu sem že objasnil, da se mi zdi vinjen in izrecno izkazuje to, a ste vi tudi mogoče kaj spil danes. Počakal boste, da svoje naredijo. No, možda, seveda bom počakal z veseljem. Takole to zgleda. Naši policisti oziroma kriminalisti v civilu očitno vozijo in hodijo okoli vin. Halo? so dopoldne našli razbitine od nedelje pogrešanega letala družbe Air na poti iz indonezijskega na krovu letala je 162 potnikov in članov posadke, doslej so našli več 10 trupel. Na grškem zunanjem ministrstvu pa so dan po koncu reševanja ljudi z gorečega trajekta povedali, da je bil med rešenimi potniki tudi slovenski državljan. Z vami Rok Pintar, slišali boste še. Sveta 12-mesečna rekorda. Najnižja inflacija in doslej največji javni dolg. A vi ste policaj? A ste v civilu? Ja, prosim, če se umaknete. Sem na javnem pločniku. Prosim, če se umaknete. Sem na javnem pločniku. Še enkrat ti vprašam. Prosim, če se umaknete. Lihkar se me dotikate, sem na javnem pločniku. A je to javni prostor? No, ker imamo mi postopek tukaj. To je javni prostor. Ja. Se strinjate? Ja, seveda je javni prostor. Zakaj pa greste naj gre stran? Zato, ker imamo mi tukaj postopek. V našem postopku... A sem jaz vi kriv? nimate kaj drugega. Ne, vi se boste odstranili. Jaz po tem pločniku hodim. Pejte stran. Evo. Dajte se odstran, prosim, z kraja. Lahko dobim ime, Kako? ime vaše. Ne, ker niste v policijskem postopku, tako da prosim, da se odstranite. Ram Kolikor bi- ne boste a ram bi to v zapustili kraj, policijskem- poslušajte me, no. Izvajajo se določeni policijski postopki, kolikor ne boste kraja zapustil, vam bo izdan plačilni nalog, v redu? Ok, razumem, lahko sem še nekaj vprašal, pa do vprašanja. Povejte.
Zdaj sem jaz na javnem pločniku, sem hodil, pa Nič sem hudega, vprašal. zaenkrat je tukaj območje gibanja omejeno, tako da prosim, da zapustite kraj. Pejte. Okay. Bom zapustil, ne dotikajte se, bom zapustil. Srečno. Ali sem dobim vaše ime? Zaenkrat ne, ker niste v postopku, kolikor boste pa dobili. Srečno. A ram biti v postopku, da Ja. dobim ime? A res? Tako, srečno. Ste sigurni? Ne, niste. To ni res. Kaj laže? Je hodal, zase se brigam. O, lučke, lučke, lučke. O, fuck. Ste vi razumel preko kolega? Zadnjič vas To je opozarjam, javno območje. da se odstranite. Odstrani se, zadnjikrat. Dajmo, zapustite kraj. Ali sem nekaj vprašal? Zapustite Ali kraj, nekaj dovolj, vprašal? zapustite kraj takoj. Srečno, po noč. Lahko dobim vaše, sem še vašo Ko značko. boste v policijskem postopku, boste dobili tudi našo značko in vse ostalo, ja? Zakaj v policijskem In ime. postopku? Zakaj ne Srečno, smem? zapustite kraj, Jaz sem državljan, zakaj ne smem dobiti vaše zapustite značke? kraj. A moram narediti zločin? Ok, se gre, se gre, se gre. Vsem dokument boste dal. Nimam ga pri sebi. Odhajam. Ne, kaj bi čakal. Hodam po pločniku, dotikate se me. Daje grosuplje, en oseben dokument boste izročil. Nehajte, ne odhajajte iz kraja in se podrejete postopku. Ukazano vam je bilo, sedaj vam je ukazano, da izročite Kakšno kazen? Ukazano, izročite osebni dokument. Ukazano je bilo, da odidem, tako je? Boste izročili osebni dokument ali A lahko vprašam? Ukazano vam je bilo, Ne dotikajte se mi telefona. Halo. Worth watching and worth being around, and it just sent that message. It was a bad exchange, and I've always felt bad about it. I've always felt like it was not the right thing. Yeah, you know, and he seemed to signal you that he knew exactly what was going to happen to him when you write about the you're walking home with Chris and he was drunk, and then he was tossing furniture and blah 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 blah, and then Chris suddenly stops and turns to you and asks if John Belushi is in heaven, like it was which is eerie. He was kind of hung up on that, like unlike Belushi, that it's inevitable. Talk about it a lot, and in this moment where he was extremely drunk and really opening up, some part of his psyche, that was the question in his mind. Do you think Belushi's in heaven? And there's a lot of problems with that question for me. Well, first, there's no heaven. Right, let's get to that. Yeah. Second, I don't think the people from Earth, whatever, are existing as some version of themselves, walking around, and that you can then talk to them and play chess with Abraham Lincoln. Right, it's such a childish. I guess we all need the inevitability of death. We're all gonna die. No one gets out of here alive, right? Yeah. And so you sit here and you go, oh God, I need some kind of story to cling to. I can't ponder my own demise and never exist again. It's too much. Yeah. Again with Chris, the thing for you, it felt kind of sad in the sense that when you were at Saturday Night Live and you didn't feel, here you are a guy who believed he was always funny. When you were a little kid, you would perform in school, you would get up and read, you were always pretty sure that you were a funny guy. And then you get to Saturday Night Live. Did you ever feel like screaming and saying to these people, I am funny? Just Right away. The first time that meeting with the writers meeting, I remember thinking, I wanted to say, look, I'm not a pro yet. I got a lot to learn, but I'm here for a reason. Out of the whole country, I got asked to join you for a while.
want to give me a shot? You want to just, maybe help me? Maybe tell me how it could be better? Well, I don't get it. You just asked me to come here and then just shit all over me. And I tried to proceed with that sensibility when I went forward and worked with on Mr. Show and the Birthday Boys and many other shows, Tenacious D and Tim and Eric. That sense that, V redu. Napišite mi zdaj. Boste napisali nalog ali ne? Ne. Zakaj ne? Zakaj ne? Zorem. Ne, hočem, zahtevam. Vašega starošino. Zakaj ste me ustavili, mi povejte? Koliko si v policiji? 5 let, frajer. Jaz sem državna varnost že 25 let. Državna varnost. Mi napisali ne? Ne. Pa, ajde, gasa. Gasa! Ajde, pojmo. Pojmo! All right? Boy, she's making music too. Yeah. Here's another track, Yoko doing Hell in Paradise. I played this for you because Robin covered this one too, and I think Robin's version is way more powerful. And you've mastered the Yoko accent. I thought you would have done it with your American accent, but you went all Yoko. See, this is what I'm saying. We need to be practicing other accents Right. so we can Yeah. Krasno, kaj? BC ne obstaja, kaj? Vas ni sram.
Evo ga, in tle smo, Svobodna Slovenija, kolega so kar ugrabili, kaj jim noče pokazati osebne, ne? Na redu ni pa nič, samo smo šli peš mim čez trg, ne? Zdaj ga bo še preiskali, pa te njih, no res, pa kje smo mi, stari moji. Kaj, zdaj ga boste vklenili, ali kaj? Kaj bo naredil narobe? Ja se ve, se nisi nič narobe naredil, če smo se še ta 2 metra narazen. Ugrabili so ga, ja. Ne, to so pa dokazi, še dokaze bojo ukradli. Dej, ma, pa mu dajte nazaj, ej. Dokaze bojo ukradli, dajte nekaj narediti, no, ljudje. Dajte folk, no, kaj vam je, no, pa daj ga puste, naredil ni nič, no. Hodil je tam po trgu, pa so prišli do njega, no. No, daj povejte mu, kaj je narobe naredil, no. Dajte ga spustiti, no, ma ni nič naredil, no. Ker se je šlo v zvezi z razmi, to je pa Človek ni naredil čisto nič, ne. Samo smo šli mim trga in so prišli za nam, primili so ga za roko in so ga odvedli. Zdaj so ga v lisice vklenili. Nič od nič ni naredil.
Daj play. Ajde. Saj sem dala play. Če lahko to brez osebnih delate, ponovadi sem kazen dobro, Ne gnjavi ga, alo. Ne gnjavi ga. Ne gnjavi, nehaj. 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 Nehajte. Nehajte, no. Nehajte. Nehajte, pa kaj ste vi fuknjeni, resno? Beži. Makaj se, ne dotikaj se me. Ne dotikaj se me. Kaj ste fuknjeni? Pa kakvi ukazi, kaj gnjavite, jebote, brez veze ljudi, kaj so vuni, kaj z vami, no? Evo vidi, ko robot si? I ti dan dokument, da bo pustil primir. Ne boste se dotikali. Pa prvo mi povete, kaj je sploh bilo. Povejte mi, kaj je bilo. Povejte mi, kaj je bilo. Povejte mi, kaj je bilo. Je naredila ona kaj narobe ali česa sumite? Mene zanima. Morate imeti razlog in morate to povedati, zakaj. To pa povejte. Kar povejte tule, jaz sem z njim. To morate povedati, to ste dolžni. In nekaj šit vas je pravila. Na javnem slovu, redo? Zakaj? Zaradi tega, ja. Kje pa piše, da jaz ne smem govoriti, da jaz ne smem povedati svoje. Pravljamo prekršek, gospa, zaradi tega. Kakšen prekršek je to, da jaz na javni površini ne smem govoriti? Lahko govorite seveda, ampak Ja, no, če samo- to v sklopu javnega shoda, potem takem... Ni javni shod, jaz nič ne vem o tem, jaz sem samo sem... Jaz sem samo sem prišla v miru ljubezni, tako da to je to. Osebni dokument, pa je to. Glih, kar si povedal, da osebni dokument nisem jaz. Niste vi to? Ne, nisem jaz. To vas zanimivo. Zdaj pa Ne, imate na nisem jaz. fotografijo na dokumentu, Ne, glejte, ki kaže, da so vam gospod policaj, ja, gospod policaj, pardon, se opravičujem, osebna, nič ne pove, če imate kaj, se boste z mano pogovarjali. No, zato pa. No pa če poveste vaše ime, priimek, pa rojstvo. Ja, zdaj boste pa prvo vsi vi povedali, kdo ste. Jaz sem že povedala, Ja, niste v policijskem postopku in prosim, da upoštevate, kar smo vam odredili. Torej številka, samo prosim za ime pa priimek, da ne bom Luka imela. Vedenik. Luka Vedenik. Vedenik, hvala vam. Here's to another lousy moment.
Znate ta cirkus.
Kaj vi delate s temi maskami? To snimate film? Pojte naprej. A snimate film? Gospod, lejte, on je zamri, stvar, pojte naprej. Zato imate vi maske, ker on zamre. Kakšen je to cirkus tukaj, no? Zakaj pa vi nimate zaščite? Gledajte ta cirkus.